Nogometaši Domžal so v sredo odigrali prvo prijateljsko tekmo med pripravami na novo sezono. Dvakratni državni prvaki so se odpravili v Rogatec, kjer so se pomerili z makedonsko podprvakinjo Škendijo. V ekipi rumenih sta zaradi lažjih poškodb manjkala Aksel Maraval in Luka Volarič, od prve minute pa sta zaigrala povratnika Luka Žinko in Benjamin Morel. Vlogo kapetana je strokovno vodstvo zaupalo Kenanu Horiču. Tekmo so od sredine igrišča začeli nogometaši Škendije, ki so bili v uvodnih minutah boljši tekmec. Svojo premoč na igrišču so uspeli kronati v 18. minuti, ko so prišli do prostega strela na desni strani polovice Domžal. Takole so si nastavili žogo za izvedbo prostega strela in s hitro izvedbo presenetili obrambo Domžal. Takole je Mevlam podal do Todorovskega, ki je premagal Adnana Goluboviča in popeljal svojo ekipo v vodstvo z 1-0. Torej slab začetek Domžalčanov na prvi prijateljski tekmi med letošnjimi pripravami. V 27. minuti še ena napaka Domžalčanov, dobrovoljec je slabo podal, do strela je prišel Besart Ibrahimi, ki pa je stresel vratnico. Na drugi strani je odgovoril Zeni Husmani, v 34. minuti izjemna obramba Marka Jovanovskega, na 40. minuti pa izenačenje. Odlično je podal Zeni Husmani, Benjamin Morel je uspešno preigraval in potem z natančnim strelom ob bližnji vratnici izid izenačil na 1-1. Francoz se je po polletnem igranju v Bolgariji vrnil ob Kamniško Bistrico in pokazal dobro formo, kajti prvi gol je dosegel že na tekmi proti Mladincem, ki je bila v torek. Še ena priložnost za Morela, no tokrat pa je iz ugodnega položaja meril previsoko in prvi polčas je končal z izidom 1-1. Med odmorom je trener Luka Elsner opravil kar 10 zamenjav, na igrišču je ostal le Zeni Husmani. V 68. minuti predložek Jufa, Domžalčani so odbili, toda akcija Škendije se je nadaljevala. Todorovski je poslal predložek pred vrata, tam je bil povsem sam Šefiti, ki je iz neposredne bližine premagal nemočnega vratarja Dejana Milića in popeljal Škendijo v drugo vodstvo na tekmi. Domžalčani so odgovorili v 77. minuti, Širok je poslal predložek v kazenski prostor, tam se je boril Slobodan Vuk, Makedonci so odbili do Amedeja Vetriha, ta pa je z izjemnim volejem z levico poslal žogo v spodnji levi kot nemočnega vratarja Škendije in izid izenačil na 2-2. V 80. minuti priložnost znova za Škendijo, z razdalje je streljal Položani, ki pa je meril nekoliko previsoko. Na 85. minuti pa napaka obrambe Makedoncev, takole je podal Bejtulahi, Kukuli ni uspel izbiti žoge, do nje je prišel Žuninjo, ki je z imenitnim strelom premagal vratarja Škendije in postavil končni izid Domžale Škendija 3-2. Uspešen zaključek, torej Domžalčanov prvega tedna priprav. Naslednjo pripravljalno tekmo pa bodo rumeni odigrali v soboto ob 18. ko bodo v športnem parku v Radomljah gostili nogometaše Celja.